V Mariborskem kopališču Pristan pa so se na odprtem prvenstvu Slovenije zbrali ljubitelji prostega potapljanja. Za dodatne razborljive trenutke na tej športni prireditvi je poskrbelo še nekaj tekmovalcev iz sosednjih držav. Razen Alenke Artnik, ki se v tujini pripravlja na globinske potope, so v Mariboru tekmovali vsi naši najboljši posamezniki. Čeprav državno prvenstvo za Ropreta, Jeranka, Grošeto in Čečevo ni bilo osrednje letošnje tekmovanje in zato niso bili na vrhuncu forme, je bila njihova trenutna pripravljenost takšna, da so posegali po najvišjih mestih. Pripravljamo se na evropsko prvenstvo, ki bo potekalo junija v Istanbulu, tako da zdaj je, bom rekel, to državno prvenstvo neke vrste zgolj takšni vmesni test, padanje v tekmovalne ritme, iskanje občutkov, ne. Forma celovito se pa tempira seveda na juniju. Z rezultatom sem več kot zadovoljen. Preko 7 minut statike, dinamična apnea je bila sicer veliko bolj rezervirana, ampak sem nekje 3 tedne nazaj postavil državni rekord v tej disciplini, tako da sem generalno zelo zadovoljen, kako je sezona se pričela in v bistvu samo s tem tempom nadaljujem in se pač veselim globinskih potopov. Konec konca sem recimo lansko leto postal tudi svetovni podprvak v potapljanju z monoplovutjo, se pravi na razdaljo. Mi je bil to, rekel, res vrhunc kariere, ampak seveda je pa tudi lepo, če si v državi najboljši. Če imaš pač rad prosto potapljanje, ker je zelo lep šport, potem pač to je v bistvu osebni izziv, da dosežeš dobre rezultate in na treningih in na tekmovanjih, ko je v bistvu prisotna še ta nervoza tekmovalna. Tekmovanja, kot so državno prvenstva, so odlična priložnost za postavljanje osebnih rekordov. Obenem se jih občasno udeležujejo posamezniki, ki naskakujejo svetovne rekorde. Trudim se ne imati očekivanja, nego idem i dam sve od sebe, ali znam da sam tu negdje na svjetskom rekordu i radio sam ga već ranije, tako da nadao sam se da će se dogoditi i dogodio sam. A kako je bilo, nemam pojma, kad ronim isključim se i ne znam, mislim da je bilo lijepo i ugodno. Vito Mirjev nastop je bil vrhunec tokratnega državnega prvenstva. Pod vodo je v disciplini dinamična apnea brez plavuti vzdržal 210,7 metra in s tem postavil nov svetovni rekord. Enakega dosežka, a v dinamični apneji s plavutmi, se je lotil Maričičev kolega Klovar, ki je nekoliko precenil svoje sposobnosti in rekorda, ki se bliža 260 metrov, ni udejanil. Pri doseganju osebnih rekordov se vedno pojavi vprašanje, kdaj končati s plavanjem pod vodo. Kada napravim okret i spustim ruke, onda prođem svjetski rekord. Tako da znam kad to napravim da sam u svjetskom rekordu. A kada moram izaći, to ne znam, s tim se i dalje mučim. Svako ima neku svoju, neke trnce, neko crnilo, nešto mu se pojavi. Tako da ono, nisam išao na to, išao sam na svjetski rekord i htio sam ga pomaknuti za metar dva. Po koncu tekmovanja so bili zadovoljni tudi organizatori. Pravila pri postavljanju svetovnih rekordov so še nekoliko bolj zahtevna kot sicer. Zato je tudi malo tekmovanj v Evropi, ki omogočajo to vrstne dosežke. Zavedati se namreč potrebno, da je za prireditev, kot je današnja, potrebno kar veliko kadra, dobre volje. Vsi delamo volontersko, ampak danes, ko potegnemo črto pod celotno dogajanje, lahko rečem, da smo uspeli. V Mariboru so drugo leto zapored organizirali državno prvenstvo. Glede na njegovo odvijanje lahko pričakujemo, da ga bodo tudi v letu 2020. Takrat bo v kopališču Pristan morda prisoten še kakšen posameznik več iz svetovnega vrha bazenskega potapljanja.